Torej, gre za pevsko šolo, ki je nekako organizirana kot izobraževalna piramida. Njen cilj seveda ni toliko mednarodna dejavnost, čeprav tudi njeni ansambli veliko hodijo v tujino, tekmujejo. Vsekakor pa se nekako bolj usmerjamo v to, da bi čim širši bazi mladih iz severovzhodne Slovenije dali možnost glasbenega izobraževanja. Ne vem, če je dovolj znano, da mladi pevci pravzaprav nimajo možnosti izobraževanja. Inštrumentalisti lahko hodijo v glasbene šole, pevci pa šele po mutacije, kar pomeni nekje po 16. letu, kar pomeni seveda, da je pravzaprav bila nuja, da smo ob koncertnem zboru Carmina Slovenica še ustanovili pevsko šolo, ki daje možnost širšemu številu mladih, da pojo. In kako se vam zdi, kako Maribor podpira? Torej, Maribor v tem trenutku pevske šole na nek način neposredno ne podpira. Ona je del dejavnosti koncertnega zbora Carmina Slovenica, pravzaprav zelo viden del tega. Upamo pa seveda, da bi sčasoma lahko tudi mesto prepoznalo pomen pevske šole kot organizacije in tudi dalo njej ustrezne delovne pogoje in tudi financiranje, ker je pravzaprav petje na nek način ena pomembna dejavnost v človekovem življenju od nekdaj bila. Spremljalo je vse rituale, od poroke do pogreba. Danes pa petje na nek način zamira, razen če se seveda sredotočimo na pop in podobne idole. Petje kot druga kakovost pa na nek način nima več prostora v družbi in prav takšna organizacija, inštitucije kot je Carmina Slovenica in pevska šola CS pravzaprav to edine še gojijo. Kje je najpačni sodobo, kje zdaj prebiva gozniški?